Veseljakov VIP petek. Veseljakov VIP petek. Z Janjo in Nejca. Pa smo tle. Ja, res je, tukaj smo. Danes v VIP petku gostimo enega najbolj prepoznavnih in priljubljenih pevcev slovenske zabavne in narodno-zabavne glasbe. Zaradi skladbe Moj črni konj in drugih priredb se ga je prijel vzdevek slovenski kavboj, čeprav je desetletja navduševal tudi v drugih žanrih. Ja, in v nekaj desetletjih je posnel nič koliko popevkarskih uspešnic, v narodno-zabavnem žanru pa ga Slovenija zagotovo najbolj pozna po skladbi Titanik, ki jo je posnel skupaj z ansamblom Lojzeta Slaka. No, letos je izšla biografija o njegovem izjemnem življenju, ki ga je v knjigi lepo povzel izjemen pisatelj Ivan Sivec. Naš današnji gost bo čez natanko dva tedna praznoval 90 let. Danes pa je z nami v Veseljakovem studiu še vedno v izjemni formi. Današnji VIP gost je Rafko Irgolič. Rafko. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Na Veseljaku. Lepo pozdravljam. Ja, lep dober dan, gospod Rafko. Res zelo dobro izgledate. Hvala, hvala. Običajno se o letih ne govori, ampak kadar pa človek tako dobro izgleda, pa jaz mislim, da bi bil greh, če ne bi. Neki se je nabrali, čist nekih. Čist spontano, ne? Čist spontano. Grede. Ja, kakšen je recept za dolgo življenje? Recepta skoraj ni. Ne? Ne. Eni pravijo, da je treba dolgo čakati. Gospod Rafko, vi ste Štajerec, rojen na Koroškem, z močnimi sevniškimi koreninami, že več kot pol stoletja pa tudi Ljubljančan. Ampak osnovni stavek je, da ste Štajerec. To še vedno velja. Ja, moj oče je iz Hoč, torej Štajerec. Štajerec. Ja, mama je Sevničanka. In še vedno po vseh letih se počute Štajerec. Vso mladost, tisto mladost, ko smo v šolo še hodili, pa tako naprej, me veže na Sevnico. Aha. Zakaj ste se tja preselili? Ja, 41. smo se preselili iz Koroškega. Zaradi vojne? Mamo, ja, zaradi vojne. Aha. Ni bilo več varno. Ja, tako. Kako se spominjate Sevnice? Imate lep? Imam same lepe spomine. Res? Ja. Na kaj najbolj? Na Savo. Res? Tam ste se veliko igrali? Ja, tako je. Savo smo poznali. Vsako skalo. Takrat ste se še kopali v Savi, a ne? Tako je. Takrat se je še takrat dalo. Takrat se je še dalo, ja. Ni bilo tistih igrišč tam na terasah, a ne? To je bilo vaše igrišče. Ja, spreminja se stvar. Seveda se spreminja, ne? Kot vse. Kot vse, ja. Zagotovo se tudi v 90-ih letih nabere en kup spominov, ki jih bomo danes tekom VIP ure obujali od sprede in od zadaj. Ja, v nadaljevanju izvemo tudi, kaj je Rafko Irgolič danes seboj prinesel. Vsakega gosta poprosimo, če prinese tri predmete, ki mu v življenju nekaj povedo ali pomenijo, posebej veliko. Kaj je seboj prinesel Rafko Irgolič, izvemo čez par trenutkov. Današnji VIP gost je Rafko Irgolič. Nič ja. Čedru kot Rafko Irgolič in zelo smo počaščeni, da smo ga dobili v svojo sredo na Veseljaka. Gospod Rafko, kako se počute pri nas? Ma prav dober. Res? Prav dober. Lepo. Je že prav prav. Presenečen sem, kako vse funkcionira. In to brez nervoze. Zaradi ženske, to veste, jih moramo malo pohvaliti. Verjetno. Gospod Rafko, res smo radovedni, kaj ste prinesli seboj? Sicer ne povem za vse tiste, ki mogoče še ne gledate televizije Veseljak Golica, nimate prižgane, vam povem, da vam je lahko žal, dete prižgati tudi televizijo, če imate možnost ali preko spletne strani veseljak.si. No, tisti, ki nas pa samo poslušate, vam pa lahko povem, da je malo pred tem bil tukaj že naš Simon Golobič, naš arhivar in je prinesel cel kup vinilnih plošč, ki so zdaj na njegovo srečo tudi podpisane. Rafko Irgolič jih je podpisal, no zdaj pa še Rafko prinesel nekaj svojih predmetov. Kaj ste si izbrali, da nam prinesete? Rekli ste mi, da naj prinesem tri stvari. Uh-huh. Jaz sem kot prvo krsnil eno slikto. Ja. Meni je družina prva stvar. Družina je za mene. Na sliki je vaša žena in verjetno vaš sin? Tako je.
Ženi je ime? Nada. Nada. Sin pa? Sin je pa Igor. Sin je pa Igor. In danes sta tudi z nami, če se ne motim, ne? Tako je. Tako ste jih pripeljali s seboj. Ja. Tudi ona dva sta sevničana, a ne? Ja. Nada je prava sevničanka. Kaj ste še prinesli s seboj? Ja, torej dobil sem v življenju tudi častno Galusovo značko. To se mi zdi tako lepo priznanje. Velika stvar. To je priznanje za čez 30-letno amatersko udejstvovanje kulturno. Skoraj ne morem verjeti, ko slišim to iz Rafkovih ust. Amatersko delovanje. Ja. Ja, tako je. Ker Slovenija, po mojem, vas nima za nekega amaterja, ampak ja. Prej velikega pevca in profesionalca. Nisem bil profesionalc, ne. Jaz sem prepeval zaradi veselja. Jaz sem samo rad pel. Jaz nisem delal kariere iz petja. In iz tega naslova verjetno tudi tako velik uspeh, a ne? Srce govori svoje. Ne vem. Skromen. Na drugi strani tele listine Galusove... Na drugi sem pa prinesel eno diplom, ki sem jih imel, ki sem jih dobil za nadaljne izobraževanje kot zobotehnik. Aha. Zmeri sem se zanimal za stroko, seveda, ker meni je stroka osnova. Vaš poklic je zobotehnik? Ja. Zobotehnik. In zobotehnika se razvijala in se razvija še vedno naprej. In eno od teh stvari sem pač se izobraževal. Mene namreč zanima takrat, kadar nimaš nobenega zoba več. Kaj kam boš dal kakšnega in zakaj? In sem šel poznanje v tujino. Tam pa v tujino? Ja, Liechtenstein je bil tista osnova, ki je organiziral in sem imel srečo, da sem v eno ekipo padel in z njo prepotoval kar precej. Skoraj več kot s petjem. Torej, Rafko Irgolič po profesiji zobotehnik, a ne? Ja. Ki je, to je bila pravzaprav vaša zaresna karijera in to zelo uspešna, kaj ne? Med tem, ko je bilo petje, vaš hobi, ki ste ga srcem opravljali... Petje za dušo. In tako je tudi ostalo, a ne? Tako je. No, potem pa gremo k vaši duši. Zagotovo vas prav vsi poznamo po tej skladbi. Moj črni konj ne rabi uzde, Boga me brez vajeti. Pod noč ponese me k dekletu, saj vida k njej se mi mudi. Takole je prepeval Rafko Irgolič že leta 1965, ko je bila ta skladba posneta, seveda v slovenskem jeziku, sicer pa v osnovi to ni slovenska skladba, a ne? Kako je sploh prišlo do tega, da ste to posneli? Zakaj v tem žanru? Kdo je prišel s to idejo, da posnamete slovenski prevod te skladbe? Skale mi je takrat predlagal, da ne grem v fonoteko poslušati eno pesnico, prav, mogoče bi mi tole naredili, ne, Ivanka je bila dol, takrat v arhivu in sem to poslušal, sem rekel, ja, v redu, to je pesnica, ki bi jo mi, čisto v redu bi bilo. Je bila to vaša prva posneta pesem ali katera povrst, ki si spomente? Ne, ne, to je bilo leta 65, jaz sem prve stvari naredil že zvan, torej sem bil na prvi popevki, ne, 62. 62. leta. Ja. A ste takrat razmišljali o tem, da bi posneli eno tako skladbo v tem žanru, zato ker pač takrat so bili časi, ko so se gledale kavbojke, to, ko je prišlo v kino ven, to zagotovo ste šli vsaj petkrat gledati isti film, da ste bili vse na tem poču. Seveda smo šli, takrat so filmi tisti prihajali, ki so pač zahod odpirali, ne, in... No, takrat sem pa jaz nekaj drugega. Mene so pravzaprav našli v Narodnem domu. Šlo je za študentski orkester in takrat smo zbirali pač repertoar in pravzaprav je tista moja, ta del pevski del odvisen pravzaprav od določenih ljudi, ne? Yeah. In naprimer, takrat
če ne bi jaz takrat srečil te ljudi, Ata Millerja, še nekaj takih, ki so takrat bili, Marinko Janković je prinesel takrat ene pesnice v samo notah. Na kar smo rekli, kaj pa besedilo, bi bilo dobro slovensko, angliško pa jaz ne bom pel. Ne? Aha. No in smo takrat kekca našega, Matija Barla, nagovorili in je napisal besedila in to je imenitna. In jih je napisal cel kup. Mi smo takrat skušali nekaj drugega ne, pokazati. Pač. Že takrat je gospod Rafko vedel, ja. Da bo nekega dne prišel na veseljaka, ker ne vrtimo tuje muske, a ne? Ja. Jaz sem hotel slovensko. Lepo. In sem potem tudi kasnej, precej teh tujih pesmi posnel. In sem takrat srečal ta prave ljudi, ki so mi res napisali ta prav besedi. In nekako kar pisana vam je bila na kožo tale Moj črni konj, se mi zdi. Ja, to je bila na pesnica, ki so jo oni naredili v hipu. Oni so bili torej džezari, ne, džez ensambl. In me je bil to hec, to so naredili mi grede. Včasih pa pride kaj takšnega, ne spontano. Očitno je bilo usojeno, je že ja, bilo tako prav. Ja, mogoče smo takrat rabili eno tako pesem, da je sproščala. Mogoče je bilo to, ker me sprašujejo, kaj je v tej pesmi. In jaz pravim samo veselje. Veselje do življenja. Veselje do življenja. In veselje do petja in ja. Spoštovanje do petja, verjetno. Ja, mogoče tudi se čuti. Tako. No in... Začutimo tudi mi zdaj. To bomo zdaj tudi mi začutili. Tega črnega konja si bomo spustili v celoti, si ga privoščili. Preden skočimo drugam, v druge žanre. Rafko Irgolič. Današnji VIP gost je... Rafko Irgolič. Ja, res, nekje zdaljave se v naši duši med mnogimi pesmimi vedno oglasi tudi glas visokoraslega mladeniča, prijaznega gospoda, čutečega človeka, pokončnega Slovenca. Glas Rafka Irgoliča. Njegov glas se je med poslušalci prvič pojavil že pred več kot 60 leti in se je naselil v naši podzavesti. Ja, in ta njegov glas prepeva tako v zabavnih, kot tudi v narodno-zabavnih vodah. Ena izmed teh narodno-zabavnih je zagotovo Titanik, ki se nam je usedla vsem v srce. Kako je prišlo do tega sodelovanja? Se vi spomnite? Ja, zelo dobro se spomnim. Stvari se dogajajo tako, da ne veš, a je to naključje, ali je to čudež, ali je še nekaj tretjega ni več. Tretjega ni več. Kako je prišlo? Naenkrat me pokliče Slak. Lojze. Tukaj Slak. Ne? In pravi, imam jaz eno pesem, ki bi rad videl, da bi jo vi zapel. Takrat se še nismo poznala tako intimno. Ne? No, sem rekel, ja pa pošljite mi note, ne? In tako je sem dobil note in mi je bilo seveda všeč in sem se čutil počaščenega, ampak sem rekel, pridem jaz na eno vajo pri vas, da bom jaz to skušal zapeti, pa bi fantje povedali, a je to za mene ali bi mogoče eno drugi. Ne? Skratka, sem hotel pristank orkestra in sem ga dobil, ne. Sem prišel na vajo, sem dvakrat, trikrat smo zapeli in smo rekli, štima. To je to. Ja, to je to in smo pač naredili. Tako je človek res počaščena, ne? Ko prideš v en ansambel, ki je znan po več glasnem fantovskem petju. To je bil ansambel, ki je bila skos na vrhu. Od začetka do konca so bili oni na vrhu. Tudi izredno top lepo in tonančno usklajeni. Absolutno. Discipliniran, neverjeten. Ne. No, smo pa mi poklicali tudi še edinega živečega člana ansambla Lojzeta Slaka, fanta iz Praprotega, zlati glas Andrej Bergant. Kako se on, če se spominja zgodbe o nastanku Titanika? Dobro poznam to zgodbo. Slak je to melodijo napisal, zvežbali smo jo, vendar
bo mi, naši pevci, ni beden odgovarjal, ker se je predstavljal malo bolj mogoče na štimo, kot smo rekli takrat. No in je nam še na misel ne bi prišlo, da bi si upali povabiti recimo taga pevca, kot je bil Ilgoliča. Lojzeru pa to ni bilo nič in je ga povabil in Rafko je krasno sprejel in krasno odpel. Ja. Zelo sem vesel. Ja, hvala lepa. Hvala lepa. Ja, Andrej, zelo, zelo si mi polepšal ta dan. Krasno. Ma pa ja. Andrej Bergant, še eno sporočilo za vas. Smo ga našli, Andreja Berganta. Ja, ja, ga bomo našli. Ga bomo našli. Bomo poklicali. A res? Povejte, a ste tudi potem na veselicah kdaj nastopali se Slaki s to pesmijo? Sem ja. Koncerti? Sem ja. So vas poklicali in naredili ste... Ne, sem bil pa potem še na 35. obletnici in na 40. obletnici. Wow, zelo lepo. Na 35. sem prepeval sam, tam, tam sem pa še... Je bila pa še, je bilo pa drugačna izvedba. Takrat je bilo pa z violinami in tako naprej in jaz sem prišel noter takrat, ko je prav tista melodija prišla Titanik, ne. Sem šel, jaz sem sedel v prvi vrsti z mikrofonom, ne. In takrat, ko je prišel tisti Titanik, sem jaz šel poštem ga gor. Je bilo tudi presenečenje za občinstvo. Tako, ja. No, kaj pravi? Sem imel posebna točka, slag smislu. Kaj pravi, Andrej Bergant, nekaj želja vam še sporoča. Jaz sem ga pa priklicala. Dragi Rafko, veliko veselje mi je, da lahko čestitam za 90. obletnico vašega bogatega življenja. Želim vam še veliko srečnih dni, zdravja in veselja, da bi še naprej razveseljevali naše poslušalce s čudovitim glasom. Najlepša hvala, najlepša hvala. Andrej Bergant je bil tole vedno prijazen, vedno ogleden in zelo vesel je bil, ko sem ga poklical, ko je izvedel, da boste gost v našem studiju. Ja, te fantje so bili imenitni. Vsi. Slakom. Žal ga ni več. Zelo ga pogrešam. Ja, zavedno bo ostalo tole zagotovo v spominu, tudi tale skladba, ki ste zapeli skupaj, tudi na 35. obletnici, takrat smo vekovečili tudi v video zgodbi tole skladbo Titanik, ansambel Lojzeta Slaka in naš današnji gost, Rafko Irgolič. Današnji VIP gost je Rafko Irgolič. Zdaj pa lahko rečeva, da ni več sam za našim pultom, ker se števamo in množimo se, a ne? Dobrodošli, Ivan Sivec. Ja, dobar dan. Sem počaščen, da sem tukaj. Dobar dan. Lepo pozdravljam. Tudi mi smo počaščeni, da smo oba uspeli dobiti skupaj ob tole našo mizo. Ja, prej je že Rafko prinesel tudi tretji predmet, ko že na začetku naše oddaje. Tretji predmet, ki si ga je izbral, da mu veliko pomeni in ga je prinesel seboj, je bila nova knjiga o nepozabnem življenju Rafka Irgoliča. Napisal ga je, jo je Ivan Sivec. Seveda z vašo pomočjo, a ne Rafko, verjetno je bilo to... Seveda nas je pregovoril. No, da slišimo. Pregovoril. Ja, stvar je o tem, da je zelo veliko pomagala tudi gospa Nada, ja. Rafkova žena. Ima natančno... Brez Nade ni neč. Te dva zakonca sta idealna zakonca, da tako rečem. Res, ko sem stopil v družino noter malo bolj podrobno, sem videl, kako lepo imate urejeno vse in gospa Nada je imela veliko, veliko albumov, vse po datumih narejeno in tako naprej. Gospod Rafko ima še zmeri dober spomin, ker pa Rafko ni vedel, je pa Nada povedala, tako da je bilo pravzaprav poezija to napisati. Ej, tik tak je bilo to narejeno, ali? Skoraj da. Ja, ni tik tak, ravno ni. Kot časa je nastajala knjiga? Verjetno v teh letih se nabere ogromen opus, ki ga je treba nekako umestiti v knjigo. Ja, sem... je stvar. Ravnotežje treba narediti. Ravnotežje. Mi da z Rafkom smo se poznala že prej, smo se srečevala občasno. Vedno je Rafko zelo vljudno zdravljal ali pa tudi pozdravljal naprej, ker je zelo, zelo skromen. Zdaj se bolj poznamo. Ja, zdaj pa seveda, potem smo se pa bolj pohlubili v to delo, ampak glede na to, da je bilo res veliko gradiva, ni bilo težav, smo se pa kar dobivali
In vedno je bilo prijetno. Treba je pa svele narediti, v bistvu zbrati vse, potem pa narediti ravnotežje, tako da bo za bralca zanimivo. Zelo lepo je bilo tisto, kar je gospod Rafko na koncu mi dal, en lep izrek za začetek in konec knjige. Pa tudi tako se mi zdi, da je lepo oblikovana knjiga, avtorizirana, kar pomeni tisto, kar je noter, je verodostojno. Lepo smo se ujeli tudi z Leonom Jagodicom, Brodnikom, Zavodom Iskreni, tako da lepo je, če na koncu je dober izdelek. A lahko delite kakšen izrek, ki vam ga je dal Rafko za vknjigo? Ko pa Rafko povedal? Treba gledati. Ne, da se ne smemo vse povedati naprej. Treba malo to, ne, to je res. Vse ni za povedati. Se tudi v življenju čisto vse ni treba povedati. Tako. Se pravi, da vse ne piše. Ja. Ja. Vse ne piše. Ne, tukaj pa piše. A tukaj vse piše. To, kar je pod Sivec omenil, je seveda je. Ne, mene je presenetilo to, ker v bistvu izhaja iz pravih glasbenih korenin, starši, tako glasbeno nadareni, ravno tako od gospe Nade, v bistvu, to je bilo, izhajajo so iz tamburaških orkestrov, kar pomeni ta glasba, ki je včasih zelo živa. Potem pa mene je motivilo to, da se v Rafku ni vedelo pravzaprav bolj podrobno, da je pionir slovenske popevke, on je na prvem festivalu na Bledu prepeval in zelo lepo. Pa nekaj je pri njem. Ne? On podaja skladbo oziroma svojim glasom besedilo na ta način, da ga pripoveduje. To je dano malo kateremu pevcu. Nekateri prav hitijo, saj v današnjem času hoče vse povedati v hipu. Rafko pa lepo, počasi, po zlogih, ampak tako, da se razume zgodba. In to je, on je fantastičen izvajalec. In v tem pevske. Edinstvena, ne? Ja. To mi je tudi profesorca rekla. No, vidite. Ne, profesorca je rekla, če poješ, ne te razume. Tako. Ne se te razume, drugače nima smisla, da poješ. Pa še nekaj je pri njegovem glasu in to je tudi meni bilo nekako všeč in sem tudi podaril v knjigi, da je v bistvu zelo slovensko občutenje je prinesel. Tudi ta kavboj, ki je v bistvu najbolj razupit, pa se ga Rafko niti ne brani, ampak ga je pač ponesel med zvezde. Ampak tudi to je po, kot da bi jahali tam po naših dobravah. Jaz se spomnim mladosti in smo gledali, kot je Rafko še povedal, te kavbojke, John Wayne. John Wayne. Še nismo znali nič angliško, pa smo kar rekli Johan Vaune. Ampak to je bilo naše v bistvu. Tudi mi smo potem postali nekako kavboji, verjetno tudi precej po Rafkovi zaslugi. Vendar taki na slovenski način. Na slovenski način, ja. Tako. Ali kakšen deček z planine, ali pa kaj vem. Ja, no, za deček z planine pa je pa bilo čist posebej zgodba. Tako. Tisto pesem sem pa jaz prinesel, da bi jo posnel. Ne? To je ena od prvih, ko smo jo posnel. Ja, in je mojster rekel, Adamič, ja, se to je slovenska pesem. Ja, jaz sem pa vztrajal, sem rekel, se to je mora biti kakšen naš Slovenc tam čez mejo za naredil, ne, pesemco. Imenitno besedilo je bilo, ne, je rekel, a mi lahko dokažeš? In jaz takrat nisem imel in sem opolj šele čez par let prinesel prav note originalne When I was a boy from the mountain, ne. No in mogoče ja. To, ta besedila, jaz ko skladbo poslušam, tudi ko poslušam, ali pa ko gledam Radio Veseljak, poslušam, v prvi vrsti besedila, to moram povedati. Je, no. To je poklicna deformacija. Ja, malo deformacija, resno, ampak v bistvu pa besedilo mora nekaj povedati. Ne? Tako je. In njegova besedila so vedno zelo globoka. Napisal jih je Gregor Strniša, v bistvu naš, tako rekoč, prvi pesnik. In jaz Strnišo zelo, zelo spoštujem in ko je Rafko to povedal, svojim glasom je pa še toliko lepše, ker pomeni lepa besedila na lep način podana. No, lepo besedilo se da povedati, pripovedovati. No, oboje stranska zasluha je to. Ja, tako je. Jaz mislim, da ima tukaj pri tem vlogo tudi to, da je Rafko bil v bistvu tudi odličen igralec. Sicer se ni odločil, da bi bila to njegova profesionalna pot, pa bi lahko no, bila. Včasih sem bil navdušen, ja, navdušen amaterski. Igravc, ja. Ja, ampak odličen tudi ocene. Za kakšno kavbojko bi bili kot narisani. No, ja. Takrat, če nismo to razmišljali. Ne, v celskih grofih in tako naprej. Tam sem bil Ulrik, ja. Ulrik. V celskih, ja. To, gospa Janja, je tudi mene presenetilo, da je bil on tudi dober igralec. V knjigi so tudi slike, ampak ravno to je verjetno pomembno za pevca, da potem zna podajati to na odru. Ta igralska karijera njegova, pa igralska nota
je zelo pomembna, ker on odr oblada. Obladoval že kot mladenič, igral recimo v igrah Ivana Mraka in tako naprej. Ja, ja, takrat to je bila velika izkušnja takrat. Pri Ivanu Mraku, ja. Sicer mi je bilo pa tudi zanimivo prebrati v knjigi, moram reči, da vaša mama je bila taka zelo pogumna, igrala več inštrumentov, ona je rada nastopala, jaz sem si jo predstavljala, tako lepo je opisana, da je bila taka prava veseljakinja, vedno je potegnila vse naokoli za seboj, s to svojo dobro voljo in vi pa ste bili malo bolj sramežljivi, ko ste bili še majhni. V bistvu ja, je bila čokolada kriva, da ste ta prvi sploh hvotli stopiti na odr. Ko sem bi prepodvali, takrat sem bil jaz 3 leta star. In, je prvi nastop, ne? Ja, je bil prvi nastop. To je bilo v Radlahte takrat, ne? Uh-huh. Potem smo se preselili v Prevalje. Ja, ampak moram no, povedati, da je vzadi mama držala za zaveso ja, čokolado. Ja, ja. In pol je se je tudi opisan noter. Pol je ta dogodek imeniten, ko sem jaz šel po toliko in tolikih letih v ta rojstni kraj. Uh-huh. In sem si predstavljal, da bo tam en intervju, ne, pa mogoče bo treba črnega kojena zapet, ker so mi pisali, da so dobili aranžman in da pleh muska črnega kojena obvlada, ne. Ja, sem rekel, treba bo zapet sigurno, kakorkoli, zapet bo treba. No, in je, potem se je to pač cimelj čist drugač. Mislim, je bil en cel večer imeniten, nepozabno. Nepozabno je bilo pa to, da je na koncu tistega intervjuja naenkrat od zadnje ena lepotica prinese eno veliko čokolado. Po meni začelo se je s čokolado in tudi tam končalo v bistvu s čokolado. In podobno je bilo tudi v Tržiču, ne? So vas zelo lepo sprejeli. Ja, tist je pa še zdaj čist posebna izkušnja, ko se ti na starost pojavi kakšna je taka izkušnja, kot sem imel v Tržiču. Ne? Jo boste delili z nami. In tudi v knjigi je na gospod Sivc opisal to zelo dober. Ne, stvar je tem, da gor zelo lepo sprejemajo, da je ena skupina, ki je igralska in tudi sicer in plešajo po kavbojsko in seveda brez Ravka to ne gre. Ja, in so bili pač prijazni, da rabili so enega starejšega pevca, ki bi v tistem orkestru, ki je to eno igro smo imeli. Ena francoska je bila, eno il. Ja. In je pač orkester in se med sabo pogovarjajo in skratka je cela zgodba. Ne? In vmes je treba, so bili eni songi. In tisti songi so bili predvideni, da bo ena klasična muzika se vrtela. Ne? No, ta režiser je pa si zamislil, da bi pač moje pesmi vmes bile. Ne? In je pač tako je pač uspelo. No, in mi smo repriz imeli nekaj okrog 20. Okrog 20 repriz te preditve. Ja. Ja, res krasne zgodbe, ki so opisane v tej knjigi Nepozabno življenje. Ki ima ta prav naslov v bistvu. Ja. Nepozabno življenje in delo priljubljenega pevca Ravka Irgoliča. Ja, Ivan Sivec, hvala za tole pridobitev, ki je izšla letos, letnico 2023 nosi ta knjiga. Čisto sveža je. Sem brala tudi komentarje, pa lahko tudi sama povem, da je zelo privlačna tudi zato, ker je polna fotografij in res lepih spominov. Tudi moja mama je bila čisto navdušena. Najprej pogledaš vse fotografije, potem greš pa prebrati in iščeš zgodbe, ki se teh fotografij tiče. 100 fotografije v knjigi, to je gospa Nada vse lepo zbrala, vse po številkah mi pripravila. Tako da sem prav vesel bil, da je lahko tak redoljuben človek na svetu. Gospod Ravko ima pa tudi odličen spomin. Pravi, da človek je popularen, če je zelo star, ali pa če nekaj v življenju velikega naredi. Gospod Ravko je naredil oboje. Oboje. Ja, tako da Ivan Sivec, hvala, ker ste se nam pridružili tukaj. Seveda je knjiga na voljo, je na voljo tudi v knjigarnah, lahko jo dobite, zagotovo jo izsledite, tudi na naši spletni strani dobite vse informacije v zvezi s tem. V nadaljevanju pa se nam pridruži tukaj za mikrofonom tudi Rafkova žena, Nada, tako da bomo še v drugem delu knjige kaj izvedeli, a ne, v vašem življenju. Hvala lepa. Hvala. Današnji VIP gost je Ravko Irgolič.
Ja, res je, Rafko Irgolič je danes naš gost. Prej smo že povedali, da je o njegovem nepozabnem življenju izšla knjiga, biografija, kjer pa je zelo pomemben delež zavzema tudi družinska zgodba. V knjigi sem prebrala, da je ženo Nado spoznal v Sevnici, odkoder tudi prihaja. Usojena sta si očitno izjemno lepo sta plula skozi življenje, se podpirala in spodbujala, se pogovarjala, spoštovala. Magistra Nada Irgolič je v slovenskem prostoru tudi pomembna oseba. Farmacija je njena profesija, dolga leta je bila predstojnica farmacevtskega oddelka. Po upokojitvi je prevzela mesto direktorice urada za zdravila, zdaj pri 83 je še vedno v Republiški komisiji za medicinsko etiko. Nada Irgolič, dobrodošla tudi vi na Veseljaku. Dober dan, hvala za povabilo. Dobrodošli. 62 let, če sem prav ujel, sta že poročena. Ja. Nada, eno čisto osnovno vprašanje, gledam tole knjigo, ne? Res je bil lep, morda kar ne. Še zdaj je, se bo nič ne fali, ampak tako filmski. A ste bili, malo ste bili verjetno ljubosumni. Ste bili kdaj tako? Veste, kaj je tisto... So ga obletavale punce. To so ga, se bi bilo čudno, če ga ne bi. No. Potem bi se jaz zamislila nad mojo odločitvijo. Ampak ni me pa to bremenilo, moram reči, da ne. Ker se je znal tako obnašati, da ni... spodbujo o kakšnih težkih misli. Ampak vse takrat, ko ste ga v bistvu vi spoznali, še ni bil znan kot pevec. Vi niti niste vedeli, da tako lepo poje. Ne, sploh ni bil poznan. Jaz sem ga videla v izložbi pri fotografu. Uh-huh. Vprašala sem svojo teto, kdo je to, če to ga nisem poznala. Seveda, ona me je seveda uštela in to prvo, kar je naredila, je to povedala mami. Aha. In potem sem dobila uro moralne vzgoje, ker je sem imela šele 16 let. Uh-huh. Ampak vendar, zamerkala sem ga pa. Oči na ta pravem koncu, a ne? Točno. Kako je pa to Rafko izvedel, da ste ga zamerkala? Ja, to je bil pa slučaj, ker moj oče je tudi bil glasbenik. Uh-huh. Imel je eno težko nesrečo, tako da sam ni mogel v tistem trenutku hoditi. Uh-huh. In se ga jaz vedno pelala na vaje. In na tistih vajah je čist slučajno prihajal tudi Rafko, ki je bil tiste mesece doma. In tako sva se pravzaprav spoznala. Joj, res krasno, ne? Rafko Krkima. Počno se, tako je res. Rafko tudi vedno rad pove, a ne, da brez Nade vsega tega lepega življenja, pa tudi te knjige Nepozabno življenje ne bi bilo, a ne? Ne bi bilo, ne. Kaj mislite, da pa jo je tako držalo skupaj, da sta našla tisto formulo 62 let biti skupaj, pa ne samo biti skupaj, vidva se prav zares lepo pogovarjate in gledata, spoštujeta, vidi se to, čuti se to, tudi vajni prijatelji vedo to povedati, vsi to najprej povedo, da sta pravzaprav idealen par. Verjetno zato tudi tako vitalna ostajata pri teh svojih letih. Kaj vidva mislita? Jo, brez Nade ne bi bilo neče. No ja, včasih je res tako, ampak ne vedno, seveda ne. Veste, kako je v življenju, je treba pravzaprav biti malo širši. Treba je pustiti človeku tisto, kar ga veseli, kjer ima uspeh in ne omejevati človeka. In pri nama je ravno to, da on ni omejeval mene, jaz pa ne njega. In tako je on lahko svobodno pel. Nisem postavljala ovir, občudovala sem njegovo petje. On je pa tudi vedel, da si jaz zelo želim študirati in situacija v mojem življenju ni bila rožnata. Nisem mogla študirati takrat, ko se to običajno naredi. Yeah. Pač pa sem šla na študij potem po mnenju mojega kolektiva na Zavodu za transfuzijo krvi, ker so to spoznali ne samo željo, ampak tudi želeli so, da prevzamem določeno vlogo. In tako sem šla na farmacijo redno študirati, ne izredno. Čeprav sem službo opravljala v času svojih dopustov, sem ure dajala na ta oltar in pa ob sobotah in ob nedeljah. In tako sem praktično zvozila tistih 6 let študija čist normalno. Ja, Rafko, ste se pa naučili kuhati, a ne? Ja, še ne. Ne, treba se še učiti. Takrat sva jedla v bolniški menzi. Aha. In to na je ohranjalo tudi glede videza. Nisva se zredila. No, sej to, Nada, prej smo že Rafko te vprašali, kaj je recept, da tako vitalen izgleda pri 90-ih. Zdaj bi jaz vas vprašal pri vaših 65-ih, kaj je recept, da zgledate kot 60-letnica.
pri vaših 83 ja. Častitljivih. Veste kaj, ne znam povedati. Treba je biti ves čas pravzaprav v akciji. Aktiven, treba je biti ne? Pržgan. Ja. Treba je videti delo in ga tudi opraviti. Se pravi, če in jaz mislim... grem od doma, pa moja me krega, pa lahko, lahko rečem, da bom dolgo pa živo pa lep zgledal, moram iti zdaj, da bom malo aktiven, gremo doma. Ja, to je že. Je to za izgovor, recimo? To je sicer en izgovor, ampak zelo vprašljiv rezultat. Sta pa vidva, tako kot par, pa tudi nasploh, oba se mi zdi zelo, zelo zavedna Slovenca. Rafko skozi te svoje pesmi vedno je poudarjal to domovinskost, tudi te tuje skladbe, če, če so ljudi pritegnili, jih je želel predstaviti v slovenskem jeziku, kar se sicer ne čudim, njegov oče je bil borec za severno mejo, a ne? Majstrov, vojak pravzaprav. Vi pa tudi, že, še zdaj, ko pridete, jaz sem bila, najprej sem opazila Rutko okrog ja. Nadinega vratu in to je Rutka iz narodne noše, noše. Ja, del narodne ja. Noše, tudi vi ste plesali folkloro, a ne? Ja. In to ja. Tudi ohranili v svojem srcu. Zagotovo tudi pri svojem delu ste čutili, še vedno čutite odgovornost do slovenskega naroda. Pač zdravila, medicina, farmacija je pomembna stvar, ne, da, da se slovenski narod obdrži dolgo zdrav in da se tudi razmnožuje. Ne? Ja, seveda. Ja, lahko rečem, da me je pravzaprav ta zadeva vedno vlekla. Že kot mlada sem imela rada ples, rada sem imela naše narodne plese. Skratka, bila sem v eni skupini, ki je bila zelo uspešna. Tekmovali smo v Angliji takrat, to je bilo leto 57, kar je bilo pravzaprav zelo zgodaj in smo bili krepko preizkušeni, preden smo šli in potem še enkrat v Italiji na Siciliji, kjer smo dosegli zelo lep rezultat in smo bili zelo ponosni. No, kar se tiče mojega nadaljnega dela, sem pa zmeri imela pred očmi, da smo majhen, kulturen narod, in da je treba biti pravzaprav pošten, pošteno delati in če nekoga recimo učiš, to je tudi ene vrste delo, da moraš usmerjati ljudi k zdravem življenju, da ne obolijo, da na ne popadejo. Pota. Na pravilna pota, točno tako. Jaz sem zdaj pogruntal tekom tega pogovora, ne? Da jaz se bom hitro postaral, ker ne plešem. Ne? Ja, veselje je tudi del je dolgega tudi. Življenja. Midva sva se takrat že poznala. Ja, midva sva se poznala že takrat, seveda. Si šla v Italijo. In tudi, ko sem šla v Anglijo. Ja. Se to pa je v knjigi. Ja, to pa je v knjigi. To pa je v knjigi. Ja, hvala lepa vsem, ki ste danes prišli. Hvala lepa, Rafko, ker ste se odzvali našemu povabilu, prišli na Veseljaka, zaupali našo, vašo zgodbo, našim poslušalcem, gledalcem. Hvala, Nada, ker ste ga vsa ta leta tako zelo podpirali, da ima slovenski narod zdaj tudi veliko od tega, veliko lepih pesmi, še vedno uživamo v njih. Ena njegovih krasnih pesmi, ki ga je zelo zaznamovala, je ta, ki jo bomo slišali za konec in to je Domovina, a ne Rafko? Ja, domovina je na prvem mestu pri meni. Druga je seveda Črni konj, ki je precej visoko uvrščena tudi. Ampak domovina je samo ena in domovina je domovina. In ta pesem in ta posnetek mi je najbolj drag. Hvala lepa še enkrat. In se veselimo, da se še kdaj srečamo tukaj, vsekakor pa veliko zdravja vama obema in hvala za vse, kar ste postorila za našo domovino. Hvala za čudovito uro. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Veseljakov VIP petek. Veseljakov VIP petek.